Radio 2, še 23 minut manjka in ura bo 9, Maja Tratnik v vaši družbi. Danes gostim spet vsa vesela našega gosta, Andreja Pešta. Andrej, živjo. Živjo spet. Ja, me veseli, da si prišel spet v našo družbo in moramo povedati, da boš zdaj z nami vsak četrtek, ne, na Radio 2 ob 20:30 z zelo zanimivimi temami. In tudi danes sva se lotila ene zelo take aktualne, govorimo namreč o odnosu moški-ženska. Pa mogoče greva na sam začetek. Jaz pač gledam svoje ženske plati, seveda, kako pak, ne? Čeprav vedno bolj poskušam razumeti tudi moške, čeprav ojoj, je to včasih zelo težko. Greva mogoče na samo vzgojo, recimo čist začetek, ne? A je res, da smo mamice oziroma starši tisti, ki smo včasih v narekovajih krivi za to, da potem moški ali ženske oziroma da hčerke, sinove nekako vzgojimo v ljudi, ki potem vsak pol v svojo pot ubere, ne? Ampak te temelji začetki so vendarle od otroštva dalje, je res. Seveda. V izredno veliki meri mame vplivate na nas. Jaz veliko raje rečem to, da ste raje kot besedo krive, uporabim odgovorne, ker to te na nek način opolnomoči pa osvobodi. In že vaš um ali pa vaše misli so veliko močnejše preverjene od nas in v izredno veliki meri oblikujete atmosfero doma, oblikujete samopodobo vsakega izmed nas. Plus en del mam nekako ne želi, da sploh fantje kdajkoli odrastemo, ker je zelo prijetna ta draž v odnose z sinom. In zato je treba se zavedati, da že, če želite vzgojiti moškega, je treba od samega začetka delati z njim kot s fantom, kot z moškim. Ker v nasprotnem primeru, če se predolgo dela z nami preveč v rokavicah ali pa če se nas preveč razvaja, kar je mimo grede ena od oblik sodobne zlorabe otrok, obstaja velika verjetnost ali pa nevarnost za to, da ne bomo nikoli dejansko odrasli in zato kasneje celo krivil naše mame. Plus iskali v partnercah ponovno spet nekoga, ki bo za nas skrbel, kar je v začetku zveze ponovno zanimivo. Dekletom zelo hitro postane pa nadležno. Še moški od sebe iščejo, zato je to dobro, da je moški malo starejši, ker praviloma ste v mladih let veliko bolj zrele dekleta, v šolah poslušate, sledite, nekako vse veste, kako v odnosih funkcionirati. Fantje rabimo pa malo več časa za to, včasih kakšno desetletje več, zato so izredno inteligentni moški, ki že od samega začetka delajo na sebi. Tako da je ja, vloga mame najverjetno velika in bil sem včeraj v enem od zaporov ženskih, in mi je bilo najverjetno težko videti, v kakšno stanje so dekleta ženske prišle, ker družba, ki grdo ravna z ženskami, avtomatsko to pripelje do tega, da je vse narobe slej ko prej. Se pravi, otroci niso vzgojeni, ko ste ženske slabe volje, smo vsi slabe volje in tako naprej. Ok, pa greva zdaj mogoče še k tej vlogi, ne, ko smo obdelali relacijo mama pa sin. Kako pa recimo očetje vplivajo na hčerke? Tudi tukaj verjetno je neka povezava, tudi kasnejša, mogoče še to, da bova potem lažje nekako prikazala, zakaj so odnosi takšni, kakršni so. Tako kot ravna oče s hčerko, s tem mi pokaže, kako oziroma kaj naj ona pričakuje kasneje pri ostalih moških. Se pravi, če bo oče lepo ravnal z dekletom, če bo ravnal odgovorno, če bo znal za njo poskrbeti v vseh pogledih, bo avtomatsko tudi ona znala primerne moške zbirati, ne bo imela izredno slabega mnenja o nas, v smislu tega, da pogosto imajo dan danes ženske moške samo še za, se pravi, za finance ali za kar pa druga, ker preprosto vidijo, da marsikdo od nas se ne razvija skladno s tem, kot bi se moral. Enako velja tudi za moške, recimo. Če moški, dan danes večina moških vidi ženska zgolj kot predmet, kot objekte, to je tudi zelo povezano s tem, da če bi resnično vsak od nas bil mladih let, v vzgojeni strani zelo ljubeznine mame, odgovornega, skrbnega očeta, bi avtomatsko enake te kvalitete tudi kasneje pri partnerju spoštoval in iskal. Ok, zdaj ne moramo pa vršiti puške v koruzo pa reči, tako so me pač vzgojili in tak, kakršen sem. V nadaljevanju bova govorila torej ravno o tem, da tudi sami lahko, v glavnem meri sami, lahko naredimo to, da se spremenimo oziroma da gremo na bolje. Na 92,6 preklopite in boste seveda slišali nadaljevanje pogovora oziroma ostalite še naprej z nami v naši družbi, torej Andrej Pešec in ja, še veliko zanimivega bova popeljala na to temo. Če ima kdo kakšno vprašanje, ne pa kar na Facebooku napiše, torej Radio 2. Z nami zdaj lepa Marija Makin, šovnik